Mitja, kot prvo, sojenje se nadaljuje proti Vinku Vasletu in Špeli Predan. Zakaj misliš, da je danes ni bilo na sodišče? Ne bi vedel. Daj, najbrž ima je bilo neprijetno zaradi tega, kar je bilo na blogu napisan. Vasled je tak prestrašen kot cucak, tako da razumem, zakaj ga ni bilo. Sam bo pa mogel priti. Pustil si ima sporočilo, ne? Ja. Na mizi. Ja, pustil sem enega kuška pa knjigo Hitlerjevi zadnji dnevi. To je bilo darilo za Nino, njen. Nino Zidar Klemenčič. Nino Zidar Klemenčič, ja. Njemu firarju so šteti zadnji dnevi. Mogoče, ali se nam bo za Azerbajdžana v glasu, ali... To smo nazaj, logično ne vem, ampak... Za temi postopki stoji Janša. Janša je sprožil, Janša to financira. Zakaj misliš? Zato, ker sem v bistvu njega razgalil. Te so kolateralna škoda, če se tako malo žleht izražen, tako kar so oni žleht. Dejstvo je, vrej, nobene izmišljotine nisem napisal pravljice, ampak način izražanja v blogu je pa moj, ker je blog moj zasebni spletni dnevnik in z ustavo mi je zajamčena pravica izražanja. Vendar, tam, kjer se konča moja pravica, ali pa njihova, recimo. Se začne njihova. Ja, ja. To poznam. Zanima me še nekaj druga. Precej pišeš o aktualnem premijeju, ne? Nekateri celo pravijo, da obračunavaš z njim. Zakaj so take domneve, recimo, da ti zdaj z njim obračunavaš? Ker namreč pravijo, da pravi vojak nikoli zna svojega šefa, ne? Ja. To je res, a mi nismo bili že dolg prava vojska, ampak smo bili, odkar je on odletel, od 94 smo bili para organizacija. Počeli smo vse naprej, kar smo bili prej pooblaščeni, čeprav nismo bili več vojska, nismo bili več Moris. Bili smo vojska SDS-a. Obstaja zdaj v Sloveniji kakšna para vojska, od tvojih informacijah? Ne, para vojska ne, pa tudi te ekstremni levičari ne obstajajo, obstajajo neke čist marginalne te skupinice, ki niso omembe vredne. Edina omembe vredna skupina, ampak to ni neka vojska, je ta Janševo omrežje. Včasih se temu rekli para vomo, ne. Veliko ljudi se je zamenjalo, ampak danes je to drugače postavljeno. Precej teh ljudi se je leta 2000 zaposlil na položaj, kjer so še danes napredujejo. In danes ti fanti ne delujejo več na cesti, če je nekdo danes inšpektor, on, razumeš, da? Ja, ja. Stvari so drugače postavljene. Reči mi nekaj druga. Vedno poslušamo neke zgodbe, neke pač govorice, da je Slovenija policijska država, ne? Ja. Pravijo, da ne vem, da moraš paziti, kaj govoriš, da ne ostaneš brez službe, da ti ne vem pri tebe. Ampak ti govoriš, mar si kaj takega, ko bi te lahko stalo recimo v policijski državi življenje? Kaj te nihče ne pokonča po samo? Bog si prijazen. Ne vprašam, recimo, ne to zanima. Ja, lej upam, da me imam ben pokončal, ne? Ja. Sploh je bilo tako, takrat, ki je bilo treba koga pokončati, je Janša mene izbral. Zakaj je izbral tebe? Ne vem, čisto sem bil najbolj sposoben. In tako, da če bi se dal koga likvidirati, bi se mogel na mene obrniti. Oziroma danes ne več, ampak jaz ne vem, zakaj bi nekdo danes likvidiral. Vsi imajo vse vzvode, da se z mene norca delajo, mene sodišče prolečejo, ponižajo v medijih. Dobro, samo, se veš, stara slovenska outvix metoda je, da pač jih dobiš, ne? Nekje v temi, recimo, gostili se, zelo ne pravim, da bi recimo premijer s tabo obračunal. Če kdo iz tvoje bivše ekipe, ne? Da v njih ne pišeš, kaj prida spoštljivo, ne? Jaz recimo, tako kot jaz berem tvoje zapise, Darko Njavro, oziroma ti ga imenuješ Dare, ne? Ne izpade ravno nek, da bi se ga ljudje bali, ne? Ker v javnosti je namreč bil predstavljen kot človek, ki se ga treba bati, ne? Bati. Njavro ni nevaren. Njavro ta vsaka ženska pretepe ali pa mesar. Njavro je nevaren zaradi svojih povezav, pa neformalni moči. On lahko ukaže nekomu. Sam pa ni on, fighter si lah, on je pička. Ima pa
skor tako neformalno moč, ki mu je Jani Božič namenil pod lupo 100 najvplivnejših slovencev. Darko Njavro. Kako si ti fizično pripravljeni, povej? Treniram 4-krat na teden, vodam treninge mlajših pionirjih na dveh bežigrajskih fundamentalnih šolah. Nekateri mediji, ne bomo jih imenovali, ja. O tebi pišejo, da si narkoman, pa me zanima. A ti zgledam? Ne vem, ne. Mislim, narkomani so lahko takšni in drugačni, ne. Zdaj, ali zgleda, ali ne zgleda, ne vem. Jaz predsotko o ljudi navzven nimam, ne. Ne, jaz sem bil odvisnik, to ne skrivam, od leta 2002 do leta 2008 sem bil odvisnik. In Je bilo to tudi očitno na koncu in če ne bi s tem prekinul, sem bil že na robu prepada ali pa z eno nogo že v grobu. Na današnjem sojenju so zasebni tožilci, ne? Tožniki proti tebi zahtevali, predlagali pripor, ne? Zaradi ponovitvene nevarnosti. Kako na to ti gledaš? To je pa že malo huda represija, ponovitvena nevarnost, če bom še kaj na blogu napisal. Ja, enakega, kot si pisal, da se daj domnevam. Ja, no lej, jaz trdno stojim za tem, prvič, kar pišem, drugič pa, da je blog zaseben spletni dnevnik. Ne spomnujem nobenega kriterija, da bi bil medij in tudi nikoli nisem hotel biti. In tudi z nobenim ozadjem ali pa z namenom se to ni začel. Pisat, čist spontano sem začel pisati. In šele po eno letu je to v medije spravil Bojan Požar. 29. decembra 2016 je objavil link do bloga. Tist dan je bilo 19.000 obiskovalcev in od takrat ni več pod 10.000 padal. Tako da sem potem še z drugimi tematskimi blogi začel. Vmes je Nina dosegla z grožnjami, da je bo predsednik vlade, ne vem, kakšne postopke sprožil in WordPress se ni hotel petlet in so umaknil oba bloga. Čez dva meseca so se mi upravičil, pa jih dali nazaj, pa jih nisem hotel se več logirati, ker sem se že z Googlom zmenil. Ne. In zdaj pač to ostal, kakor je. Praviš, da ti Google daje 1000 evrov na mesec, ne? Ne daje, ne, kakor zaslužim na Google AdSense. Aha. Se pravi, to je okoli 1000. Le prvi mesec je bilo 1400, drug 800, tret 950, no rekel sem pač okvirno 1000. Si že ta denar dobil? Nekaj ti si pisal, da ga ne, da nekaj... Lej, jaz sem se sam zafrknil, ker sem spremenil funkcijo. A veš, tam je funkcija, da dobiš denar preko Western Union ali pa Express Check Delivery. Ti se draži, ne, in pa hitrejši. Sam ne v Sloveniji, ne. Zato jaz sem, ti znaš so 3 meseca mačkali, prej so mi izplačali žek, ne. Stalo sem pa preko ove strani in na dobu, normalno. Ti na svojih zapisih, pa tudi na sodišču si povedal, da imaš nekatere dokaze, ki so sicer protipravno pridobljeni, recimo, ne, snemanja... Ja, protipravno niso vsi pridobljeni. Zdaj govoriš o teh dveh kamerah, ki sem jih omenil na sodišču. Prva kamera je postavil Vis oziroma Sova. In Ta kamera je tako, pač iz zakonsko podlago. To, kar smo pa mi pol naredili, zato pa smo hoteli še do dodatnih informacij prijeti, ko smo še drugo kamero postavili, tiste je bila pa nečerno, ja, in rečemo lahko, da so posnetki nezakonito pridobljeni. Ampak jaz govorim o nekih drugih, mislim, da je o teh tudi, ampak ti v svojih zapisih govoriš, da si snemal določene ljudi, ne? Ja. Leta 93 naprej, če se dobro razumem, ne? Si ti posnel vse, ne? Se taj dokumentiral. Domnevam, da teh posnetkov doma nimaš, ne? Ne, doma jih nimam. Si doma ozvočen, preveriš? Ja, še zaenkrat nisem, no, kakor sem to vedel. Dobro. Zanima me pač ena stvar, ne? Pravijo, da ti teh posnetkov nimaš. Ja. No, se, zdaj so bi že sodišču nasovedali, tako... bo odvetnik izročil. Aha. Doba jih ima, Njavro. Ja, Njavro jih ima tudi večino. Ne vem, mislim, pač govorijo, da malo... Da blaferam pa strašino, ja, tako. Tako sem slišal ta namigovanja, ja, da blaferam pa Janšo izsiljujem, pa se grem neko igrco, ampak da je to uporabljam kot orožje za izsiljevanje. No, to ne drži. Aha. Kaj pa knjiga, ne? Za knjigo ti tudi pravijo, da blefiraš.
Ne, ne blefiram, ne blefiram. En kup začasnih odredb sem dolgo, večkrat sem že hodil po svoje narediti, ampak tako je. Eno je, kaj bi jaz naredil, pa kaj čutim, drugo pa kakšne bojo posledice, pa kaj mi odvetnik prav. Ne. Ampak v tem primeru, recimo, ne, to zdaj že itak vse vemo o tebi, ne? Ja. Kaj še možno, kakar kuča posledica? Ne govori o posledicah, ampak o objavi tega materijala. Ja, ja. Sam tekst pozorba ne bi bila sporna, vsaka lahko zanika, ampak dokumentov bo posnetko pač ne. Se pravi, knjiga je naslov Patriotske igre, če razumem prav, to pa je obdobje v času Beograda. Ja. Lepa le vsi. Beograd, lej. Samo Beograd, nič druga. Ja, Patriotske igre se nanašajo samo na to operacijo Beograd, ampak se, kukor je bilo že objavljeno na netu, pač vmes tudi kakšno tvar. V kakšnem razmerju sta zdaj za Darkom javni? Obeno. Pa se vidi ta zunaj zdaj? Ne. Kdaj si ga zunaj zdaj? Videl sem ga pred novim letom, pred mačkom. Troha na ramenih nesu. Pa si ti pozdravite, ne? Ne. No, se to ne zanima. To zanimljivo. Hvala. Ok. Thanks.